Predstavljamo vozilo Volkswagen Passat, letnik 2020, 117 tisoč preloženimi kilometri. Zaščita zadaj je brez prask, prema zadaj leva, vzmet ter blažilnik v odličnem stanju, prav tako na desni, prema, vzmet ter blažilnik v odličnem stanju. Rezervar za gorivo, brez prask, zaščita podvozja na levi ter na desni strani odlično ohranjena. Roka levo, končniki, manšeta ter vzmetenje v odličnem stanju. Prav tako na desni, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje v odličnem stanju. Ponjava pod motorjem je odlično ohranjena. Odbijač spredaj ima na levi strani manjša praskica, nič hujšega. Platišče spredaj levo, odlično ohranjeno. Pneumatika letnik 2023, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani je odlično ohranjeno. Platišče zadaj levo, odlično ohranjeno. Pneumatika letnik 2020, s 5 mm profila. Odbijač zadaj, v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, v odličnem stanju. Pneumatika letnik 2020, s 5 mm profila. Prag vozila na desni strani je odlično ohranjeno. Platišče spredaj desno, v odličnem stanju. Pneumatika letnik 2023, s 7 mm profila.